Japonci so čuden narod, to lahko vidite tudi po njihovih avtomobilih. Lexus NX izgleda, kot da so glinen model izsekali s katano in ga poslali direkt v proizvodnjo. In tako je prav, po prenovi izgleda še bolj hudo, čeprav rine že v 4. leto. Enaka štorija je znotraj, kjer vas poskuša objeti s takšnimi nenavadnimi linijami in s tem čudom malo zagreniti življenje. Mu kar uspeva, nekatere Lexusove pogruntavščine pač niso tako fajn, kot si oni mislijo. Sicer je pa okolje super s temi res širokimi sedeži, ki fajn objamejo, se počutiš kar malo kraljevsko, kot na tronu. Kako se pa pelje? Ok, kar se tiče podvozja, tu nimam dejansko kaj reči. Za visoko gmoto je v ovinkih zelo suveren, še posebej s paketom F-Sport, ki mu pripada prilagodljivo vzmetenje glede na tale program. Celotna neka futuristična izkušnja, po kateri stremijo, pa se sfiži takoj, ko malo močneje pritisnem na plin. Poslušajte to. CVT. Ni ravno futuristično, a ne? Tole je 300H, kar pomeni, da je hibrid. Torej 2,5 litrskemu bencinskemu motorju pomaga še elektromotor in še en pomožni za zadnji kolesi, no skupaj z benzinskim motorjem pa razvijajo sistemskih 145 kW oziroma 197 konj. Sliši se dosti, a ne, ampak s tem brezstopenjskim menjalnikom ECVT moč kar nekako izgine in tudi malo se ti smili avtomobil, ko se takole dere. No in umetno ustvarjen zvok motorja iz zvočnikov boste tudi takoj ugasnili, ker je milo rečeno smešen. Elektromotor pomaga samo pri izpeljevanju in ko res pohodite plin, sicer pa se tam pri kakšnih 20 km/h že vklopi benciner, zato pretirano majhne porabe ne pričakujte. Okrog 8,5 litrov. NX težko priporočim tistim, ki ste večinoma na avtocesti. Najboljši bo na regionalnih cestah, kjer boste odlično podvozje in odlično krmiljenje res prišla do izraza in kjer se bo elektromotor vklapljal precej nežno. In seveda tistim, ki se veliko vozite po mestih, no sploh pa ga priporočam tistim, ki ste naveličani zadržanega nemškega stila. Cena za točno takšen NX 66 €. Ja, cena pa je nemška.